Pozdravljeni vsi skupaj in dobrodošli nazaj v novem videu. Zdaj, spet smo nazaj tukaj na našem otoku. Hvala vam za vas support na tudi serija, ampak danes je dan, oziroma danes je epizoda, ko se bomo mi končno spravili z tega otoka, gremo nazaj domu, doma nas čaka naša kmetija z ovcim. Ovce so po moje, da zdaj že tako vse pomrle. Hvala vam za vas support na tudi seriji, dejmo še za zadnjo serijo 500 lajkov, verjamem vas, pušimo 500 lajkov do konca. Za novo epizodo smo rekli 250, zdaj nove epizode nijem, ampak vi ste na vsaki epizodi stegnali 500 lajkov, tako da kapo dol, svaka vam čast. Zdaj mi smo prišli na dost veliko zadevo, da je dost hiter, jaz zrihtam cel otok. Malo me še matra preobračajo, zato ko gor spelovati traktor, se ni tukaj močno, da je plahka vse to plus 9, 8, 10 gre. Ponovadi imam kar na 10 ki tempomat, ker če imam na več ga pol, neko čudno tu, če avtomatiko nižjo prestavo vrže, blablabla, v glavnem. Ja, tole še kipnem, pa pa bom šel spat. Pa pa nas čaka naš veliki dan, tako imenovano, ne. Končen se bomo spravili nazaj domov, končen bomo poklicali tisto ladjo. Kako dolgo smo bili tu na gor, ko? 5 tedno? Mislim, da je 5 tedno šlo mim ku nič. Zdaj, tetele, 5 tedno. Tak da res, prišli smo pa tudi na tako ful dobro zeleno vejo, no bom rekel. Z temle, dejansko smo, ko smo dobili, odkar smo tetelo Valtro dobili, je vse velik lažji. Vse velik lažji. Kaj bomo še zdaj za tole dobili? Po zim je najvišja cena, tak da po moje bom šel kar po zim spati. Aj, ti jurja 900, pa ni bila čist polna. Tak da 2 jurja dobim na... Ono ne. Približno, oziroma 2 jurja 100 mende celo. V glavnem, otok je že skor malo mehn. Jaz ga pokosim takoj, ne. Šel sem zdajle offstream mene. Parkrat skozi smo še nekaj nabrali. Zdaj bote pa vi videli po timelapsu, kako bo nam tole šlo. Pa se vidimo. Torej, naslednji dan je tale, je zdaj polna, ži, ok, super, super, super. Ja, čist sem zapustil svojo taktiko, novembra smo nazaj spet, tako da cena je dost velika. Na timelapsu ste videli tak, da me ta mod za času malo zajebavil in ko sem ga naprej prevrtel, trava sprot raste, dobesedno, ko jo pokosim, sprot raste, skoraj tako lahko rečemo. Oooo, ful bliz smo ži! Jo, dejansko, okej. By the way, vmes je mogel Damjanic pat. Ja, še vse en, pač vzame dle cajta, to ne more glih v 5 minutih biti vse skupaj zrihtan. Tak da, zdaj le se pa mi približujemo našim koncu, lejte to dejansko. No, še vse en, pa zavlačujem jaz tule, ko se furam po tanku, ni nikje trave, vidite to, ne? To eden je na pol zrastu, eden je zrastu, eden je še čist neporašen, eden je na četrt zrašen. V glavnem to me malo časovno je zajbaval, ne. Ampak da tala nakladavka je fajna. Jo na razen stegneš, ni da ni, lej, lahko pobiraš tudi tist, če ti kaj ostane. Niti ne moraš na nobenim ovinku, kakorkoli ovink narediš, ne moraš skrešiti niti pod razen, da bi kaj trave spalil, ne. Tako da to je res fajn, sploh se pozna takle, ne vem. Ko je pol že polna, pa se takle nazaj pelem, pa dvojno pobira, ne, to je nabije, zraste na puno, lej. V bistvu se mi že približujemo, to je bi v bistvu že znal dost biti, hej, hoj. Jaz nisem poštudiral, da bi lahko traktor pro...
Jaz dejansko nisem poštudiral, da bi lahko traktor pa vse to prodal. Pa da bi dobil malo bolj poceni, pa da bi dobil nekaj gnarja, da bi se malo manj matril. Kaj sem jaz? Lojej. 800 evrov moramo dobiti. Za zihar, za vsak slučaj, bom jaz še našparil. Bom jaz še eno celo, da se tovori hiter. S tem le, vidite, kaj se hiter fila. Dam eno celo, da bomo garantirano dosti dobili, že v roku smo prej dobili 2 jurja 400. Ker je novembra pa januarja, prej smo pa januarja, blin, smo že tak dobivali tak 2 jurja 450 za... Za tole, ne. In je tak šlo vse skupaj. Tak da, neč moram krečit, fino leti tole, malo dle sicer nuca traktor, no, vidi se, da se kar matrano, ampak zale. Bo pa mi zaključili. Takle, chat, tole. Je točka, čet sem rekel, kude da strijom, ne, tole je točka, na kateri bomo mi končno se rešili, če smemo tako reči, tega otoka. In bomo prišli na prostost. Na prostost, moram še poklicati ladje pa vse takle, dej prosim reči mi gledost. Oh, hvala klincu. 2 je 478, oh moj bog. Ajde, gremo, jaz pa zdaj sam ladjo naročim, en klic opravim, 200 jurje mi bojo vzeli, pa se vidimo, ko prije ladja, ne. Torej, poklical sem za ladjo, 200 jurje so mi vzeli, ne vem točno odkud bo prišla, ne vem, ki jo ne čakam, it moram v ono smer, tako da ogibam, da bo na oni sali nek, ali pa če bo tukaj. Odvisen zdaj skod bo pršla, tule dol zgleda, kot da je bilo nekaj poplavljen, tako da znala bi iste te strani prijetno, čist po prvič povijen. Jurja nam je ostal. Kar je, tak, sem, ni glih velik narja, ne. Vse mi je tako ali tako poplavilo po plavih. Tak, da, gnarja mi ni ostal nič več. To je pač problem, ne. Jaz bom zdaj tole še odklop, ko prijemo nazaj, imam jaz sam jurja. Kar pomeni, da če še imamo karkol, moramo prodati tist. Pjo, ko ne druga rečem, to je to, jaz grem zdaj pogledat, če je še ki ladja, no, sam... Nek tule bi mogla biti, ne? Pa da gremo mi pol proti domu, temle ena veternica, ko še stoji tako, ali tako se je pokvarila, ne? Zdaj smo pa rešeni. Zdaj smo pa rešeni. Ladja imamo mi tole enač. Valtrica, uživaj. Fajn se mej, fajn si nam služila, tudi si je fajn služil moje, ampak se boji ne moram vzeti. Žal. Želim si, da bi lahko. Ampak ne moram. Jaz pa grem zale. Bo to dela, to dela. Jo, odpelal nas bo. Prahajam domu! Prahajam domu! O, moj bog, kot je tole smer moram proti gradu. Torej, tukaj smo, počas še gremo do obale zale. Dejansko počas. Wow, kaj se dogaja z ladjo? Opa! Neki fejst je nazaj meče. Sej načudnega, gledaj to kak dela z motorjem. Dobre, bomo prilezli, halo? Občudem manj, da se ladja benčink potapla, aha? A vi tudi tako mislite? Ok, dober je. Zmagali smo. Super, končno, po ne vem quick insight. Smo prišli zdaj. Do tega grada in iz tukaj. Lahko pa jaz. Končen zrihtan, da me zdaj domu odpele, oh moj bog, sicer me bojo mogli davč pelat, ampak lej, ladja sem zdaj najel, ladja je moje, zdaj morajo me odpelat. Jo, hvala vsem, ko ste bili z mene na tem potovanju, bilo je težko, veliko smo delali, ampak če ste uživali, kar verjamem, da ste gledali na to, koliko lajkov smo imeli na vsakem delu, upam, da se niste pozabili na naročit spodi, upam, da niste pozabili na lajk. In ja. Se vidimo v naslednjem videu. Adios!